6.3.16 po kristijanskem koledarju 2016, to je Štuš Mihajl Ekotrip. Spoštovani, spoštovani, v objektivu vidno, kar v seriji Ekotrip prikazujem. Ko se ozremo okrog, je tega še več. Kljub znaku prepovedi hoditi. Noro pa je, da je to pred Slovenskim etnografskim muzejem in upajmo, da to ne simbolizira in narekuje slovenske mentalitete, se pravi škodljiv človeški egotrip onesnaževanja in uničevanja sveta. Ta egotrip, o katerem govorim v teh svojih videih, je zmotna, uničevalna, mentalna naravnanost človeka. Tudi v smislu, če konkretno sedaj, ko sem že tukaj, povem v tem primeru, vodja muzeja, zaposleni v muzeju, bi morali kljub temu, da za to niso eksplicitno posebej izredno plačani, te smeti dati odstraniti ali jih celo sami odstraniti. In nekoč je še veljalo, da je družbena lastnina ljudem, tudi če ni bila neposredno njihova, bila pomembna. Danes pa človek vidi take bizarne scene, kot je to smetišče pred muzejem in lepo odkrito rečeno nikomu nič, vsem se. Pa ne dajmo si roke pred usta, vsem se enostavno jebe, kar se dogaja in to je problem. No, v glavnem ta človeški egotrip je ravno ta odnos do tega, da se ljudem jebe, če se tako izrazim. Ampak ne more se nam več dolgo jebati, ker zemlja naredi red slej ko prej. Zato še enkrat pozovem, oziroma spet pozovem, zamenjajmo škodljiv človeški egotrip, ki nam sugerira v glave, da naj vse uničimo s koristnim naravnim ekotripom, ki nam v glavo sugerira, naj vse ohranimo, negujemo in zdravo razumsko razvijamo. In naj se zgodi takoj. Amen.